nekoč so imeli krščanski demokrati eno geslo, da je Sloveniji potrebno vrniti na smeh, srce in dušo. In mislim, da smo si prav takšno Slovenijo predstavljali pred 20 leti, sedaj smo pa ugotovili, da ni takšna. Ampak 20 let, to je lahko zelo dobra prelomnica za to, da spet začnemo delati tisto Slovenijo s srcem, z dušo, z nasmehom, s prihodnostjo, z upanjem. Res, da je tudi jesen prinaša cvetje, ne poznamo svetu jeseni, ampak pomlad je zagotovo najlepša priložnost, najlepši čas za ljubezen, za rože, za več upanja. Zato sem prepričana, da bodo pomladne stranke stopile skupaj in ko bo čas spet naredile tisto, kar smo že v preteklosti pokazali, da lahko naredimo za Slovenijo. In hvala za današnjo pobudo. Hvala lepa.